Smo del te zgodbe, nam ne preostane drugega, ker z resnimi poslovnimi partnerji, velikimi principali to zahtevajo in jutrišnji dan brez tega ne bo. Želja po bolj zeleni prihodnosti je, upamo, prisotna v vseh nas. Ampak želja po prenehanju uničevanja našega planeta preprosto ni dovolj. Potrebne so težke odločitve in potreben je denar, veliko denarja. Ampak čeprav se na to zeleno področje spozna veliko gorečnežev brez vpliva, pa v resnici strokovnjaki z vplivom ne vejo točno, v katero vrečo naj začnejo metati ta denar. Kajti namreč, če se ne bomo zedinili, v katera je tista vreča, ki je ta prava, bomo metali denar vsak v svojo vrečo in to bodo vreče brez dna. Ampak dajmo, konkretizirajmo to trditev na primeru elektrifikacije gospodarskih vozil. So mi ga vozniki na testu zelo pohvalili, kako se lepo z njim pelje. Vse ok, same zelene kljukce, ampak na koncu pove tudi izračun svoje. Nothing will fly here without this, without the business case, without the profitability. Ne morete ceno vozila povečati za 4-kratnik in potem praktično brez kontraučinka z druge strani, pričakuje, da bo se ekonomija išla, ne bo se. Prehod na zeleno gospodarstvo lahko pomeni, da bodo ljudje ostali brez služb. Ampak kaj, ko lahko tudi do iste posledice pripelje tudi nezeleno gospodarstvo? Potrebna je torej akcija. It's probably the biggest challenge which we have as humankind in front of us to limit the global warming, and as such we need to commit also to this to support it. The target is clear, 2040 we must be there. And even we want to be earlier. By 2025 we want to have 65% reduced, 2030 75%. So it's not that we go until the end and then 100%. This does not work. We are going with sustaining approach to 2040. In danes se pogovarjamo s podjetji, ki ne čakajo, da jim bodo povedali, kako in kaj. Sami so tisti, ki proaktivno pomagajo ustvariti prihodnost. Our aim for the electric trucks was not to wait that the politics says to us that we have to find new ways how to deliver the stores. We said we want to bring solutions. No, to so ugotovitve. Niso popolne, ampak so pa vsekakor več kot dovolj konkretne, da lahko uradniki se takoj lotijo dela in začnejo na teh ugotovitvah graditi svoje odločitve. Najenostavnejša je seveda odločitev pri lahkih gospodarskih vozilih. Te je enostavno elektrificirati. Lahka dostavna vozila je nekje, bom rekel, točka preloma, vračila investicije nekje po 3 do 4 letih. Investicija se ne vrne tako, da bi rekli, da ste vi na nuli, ampak predvsem zaradi tega, ker zagotavljamo drugo življenjsko dobo vozilu, pomeni, da mi po določenem obdobju vozilo odkupno in poskrbimo za to, se pravi, da bo imelo vozilo, predvsem na račun baterije, drugo življenjsko dobo in da bo najdlo potem tudi delo na področju rabljenja gospodarskih vozil. Če bi čisto ekonomsko gledal to zadevo, ni to upravičljivo ta trenutek še. Vzdržno je trenutno, če ti prisluhne kupec, da ti razume, da to so večji stroški in da se probaš nekako dogovoriti. In imamo že konkretne primere podjetij, ki so se obvezale, da bodo za transport plačevali več. Gre predvsem za vožnje med našimi proizvodnimi lokacijami Ljubljana, Mengeš ter našim distribucijskim centrom na Brniku. Gre za krajše vožnje, kjer vozilo v povprečju na dan opravi med 60 in 80 km. Danes smo v bistvu vse te storitve zagotavljali z 2 dizelskima dostavnikoma, zdaj pa enega od teh vozil menjamo kot prvi korak z električnim vozilom. With this van we are using mostly inside of Maribor, relatively short distances, and we are going with this to our partners and loading goods there, parts, machine parts. Seveda pa se zgodba zelo zaplete, ko presežemo B-kategorno maso 3,5 ton. Takšen tovornjak ima 185 kWh veliko baterijo za 6 manjših osebnih avtomobilov.
Tudi takšen kamion bi lahko podobno kot osebni avto napolnili na domači vtičnici, ampak bi bilo polnjenje takega kamiona trajalo več kot 2 dni, 50 ur in več. Danes seveda govorimo o gospodarskih vozilih za mesta, torej o dosegih za 200-300 km. In s tem se očitno da delati. Ta avtobus ima baterije na strehi. Teža baterije je približno 500 kg, kar pomeni za 500 kg manj ljudi v tem avtobusu. Če bi dodali dodatne baterije na streho, je teža vozila večja in hkrati se zmanjša spet kapaciteta potnikov. Če mi vemo, da je doseg, ne vem, na pamet bomo rekel 150 km, se je treba temu prilagoditi z voznimi redi, z razporedi. In tudi zdaj določeni CNG-ji recimo nimajo dosega, ki ga želimo, pač kombiniramo ali potem z drugimi vozili. Je pa seveda to povezano s stroški potem, ker seveda, če moram jaz novega voznika pa še eno vozilo poslati gor, pa bom ga poklicati nazaj v garažo, to pomeni dodatni stroški, ne. The capacity of the batteries are enough for such kind of delivery. The routes have only 200-300 kilometers. That's not the problem. The problem is conventional truck, we can use 3 shifts a day, because when we come back from one shift, we fill the tank and we start working again. But with this special kind of truck, we have to wait some time to load the battery and to make the next route. Za vzdrževanje recimo električnega vozila, ki je, ne vem, na 400 kW priključne moči, je čisto druga postavitev delavnic. Vzdrževanje je tako naknadno baterije po 6-7 ali ne vem, 10 letih je treba zamenjati. Tam je tudi strošek precej velik, tako da ja, energija je poceni, ampak ostali stroški so pa verjetno malo višji. Bistveno tudi višji v primerjavi z dizlom? Ja, lahko rečem, ja. Pa sploh še nismo prišli do ključnega problema. Avtobuse kupiti je relativno lahko. Računamo na kakšna evropska sredstva. Če se lokalna skupnost prijavi, ima potem lahko 80% nižji znesek. Infrastruktura je verjetno malo večji problem. Če dan za primerjavo, mislim, da je za CNG polnilnico takrat, ko je bila postavljena, je bilo strošek 1,5 milijona. Mislim, da če pa govorimo o 100 avtobusih, pa 1,5 milijona ni nikakor dovolj, ne. Seveda že prostor sam mora biti primeren, da tam stoji 100 avtobusov in se polni istočasno. V Sloveniji je pri 2880 avtobusih 300 mestnih avtobusov. Povprečna linija ljubljanskega potniškega prometa je približno 230 km. To potrebujemo 300 kWh, da napolnimo 12-metrski avtobus. Pri zglobnih avtobusih se vrti tam okrog 400 kWh, ki so potrebne za dnevni obrat takega avtobusa. Za njihovo floto bi potem potrebovali približno 80.000 kWh. If you have a high capacity of loading volume, you have to have special equipment that this is possible in a short time. And I think that's the big problem for the future, to bring this capacity of electricity to the point where you need. For a city like Maribor, for example, to go fully electric would be not work, because there is not enough charging stations. That's the first thing, but there's also not enough electricity in the network, in the grid. So you cannot do that from 0 to 100%. This is the challenge also for the states and for the local municipalities and the cities. Ni energija, če bi se hitreje pretakala, bila tudi zaradi tega dražja, ampak je infrastruktura, ki omogoča hitro polnjenje, povezana z zelo visokimi investicijskimi sredstvi. Čeprav razumem, ne gre za visoke stroške same energije, ampak visoke stroške investicije. In zato imamo danes v bistvu drage hitre polnilnice in zato imamo... Čisto tehnično gledano, za zagotavljanje visokih moči so potrebne večje, zmogljivejše transformatorske postaje. Že sami kabli, ki povezujejo infrastrukturo, so drugačni, bistveno dražji, in potem polnilnice, tudi ki omogočajo polnjenje z visokimi hitrostmi, so povezane z visokimi investicijskimi stroški.
Torej, zdaj vemo, zakaj je treba zagotoviti denar. Treba je dobaviti elektriko, treba je zagotoviti električno infrastrukturo, polnilno infrastrukturo in treba je seveda poceniti vozila. Najbolj pomembno je v tej zgodbi začetek, se pravi nepovratna sredstva za nakup zelenega vozila. Potem je subvencionirana obrestna mera za kredit, ne? In na koncu, bom rekel, kakšne olajšave, davčne olajšave na koncu leta. Ampak kaj še je potrebno narediti, da se bo investicija izplačala? Že ukrep, ki ga poznamo v tujini, ne, v Nemčiji, da določena vozila z nižjim emisijskim razredom ne smejo dostavljati v mesta. Tako bi tudi lahko ožja mesta omejila in preko dovolilnic, ki jih moramo uporabljati, uveljavila, da lahko dobijo dovolilnice samo električna vozila. Ne. Tudi na lokalnem nivoju, a ne mestnih občin, pričakujemo kakšno stimulacijo, ker je tiho vozilo, bi lahko oskrbovanje potekalo po noči in ne bi obremenjevali cest. Še več dela pa nas čaka na evropskem oziroma celo na globalnem nivoju. They have to bring pressure on the prices of diesel. The diesel rise up. It's too cheap. Mi danes nismo zavezani, da lahko toliko pa toliko CO2 spustimo. Po enem momentu bomo pa, jaz verjamem, tako na državnem nivoju, kot na nekem nivoju samega podjetja, v našem primeru naročnika, zavezani, da lahko toliko pa toliko CO2 spustimo. In takrat nam bo pa interes ta vozila vključevati v voznem parku, da bomo sploh lahko vozili. Ne? The more carbon dioxide you produce, the more you have to pay. This is not for the transport business. It's not regulated in a way it should be. It finally has to be done as soon as possible. We have to start with that, so that everybody, every part of the network in the transport industry is investing in this new technology, gets something out of it. This can be done in the European-wide toll system. Already discussions about that in place. We hope it will come ASAP. Pri politikih pa se seveda zadeva precej zaplete. Ampak če smo iskreni, pa imajo politiki vendarle kar precej dobre razloge, da se ne zaletavajo s svojimi odločitvami. Namreč pri tolikšnih infrastrukturnih in drugih problemih, ki zadevajo baterijske električne vozila, se moramo morda vprašati, ali ne obstaja morda še kakšna druga pot. Namreč tako ali tako moramo rešiti tudi problem dolgih prog, se pravi gospodarskega prometa na daljše proge. Tam bodo problemi z baterijskimi električnimi vozili samo še potencirani. In morda lahko z eno drugo tehnologijo rešimo oba problema, mestni in pa linijski promet. Is it right to invest today for the whole infrastructure of these electric trucks when we know that we need a second infrastructure for hydrogen? So my preferred way would be to invest only in one, which is the same how we used to work. We are used to work that we go to a petrol station, take the diesel this time, and maybe later the hydrogen, put it in the tank, and then we can drive on. I would say it would be the better solution. You know, we see the hydrogen technology as a kind of bridging technology, because in the end, we know already now the battery electric vehicle is superior in terms of efficiency. We have an efficiency of around 80 to 90%, you know that. This is unbeatable. You know, in hydrogen fuel cell, we talk about 50%. In the hydrogen combustion engine, maybe 40 to 45. So there is, in the end, definitely the target to go to the battery electric driven vehicles. But at the moment, these vehicles are just too heavy, too expensive, and also the charging infrastructure is much more costly, takes longer to charge. You know, we talk about the Green Deal, which is about 2030 reduction of 30%. So reaching that, we cannot wait for availability of full battery electric vehicles. Therefore, we start with testing of hydrogen engines already next year, which is basically now, 2021. Med zagovorniki gorivnih celic in pristaši baterijske elektrike se ta hip odvija kar huda borba. Ampak kot družba se moramo odločiti pragmatično. Torej ne, kaj bi bilo idealno, ampak kaj je možno doseči najhitreje.
V Sloveniji imamo vsekakor veliko izredno proaktivnih akterjev, ki iščejo pot do dobičkonosnega, ničelno ogljičnega transporta. Opcije so raziskali, da pa lahko to zeleno pot nadaljujejo, potrebujejo dodatno energijo politike oziroma kar celotne družbe. Torej, dovolj je bilo zelenih besed, čas je za zelena dejanja. Kajti z rešitvami se mudi in to ne, ker je Evropska komisija tako ukazala. Elektromobilnost sicer niti na področju osebnih avtomobilov še ni zapeljala na povsem asfaltirano cesto. Tudi tam je še nekaj družbenih izzivov. Vabimo vas torej, da ogled nadaljujete pri tej zgodbi. In seveda, če se še niste naročili na naš kanal, vas vabimo, da kliknete na gumb naroči in pa zvonček poleg njega. Tako vas bomo lahko sproti obveščali o nadaljnjih etapah na poti do bolj zelene mobilnosti.